Jaz mislim, da se v zadnjih 10 letih Krško lepo razvija, da je prevzel nek status tudi v Posavju, ki mu pač pritiče to, da bi postal mestna občina kot mestna občina. Jasno, če smo zdaj pikolovski, potem ne izpolnjuje pogoje, ampak potem ne izpolnjuje pogoje še katerakoli druga mestna občina v tej Sloveniji. Tako da jaz sem zaenkrat vesel, če je prišlo do tega, da bo to mestna občina. Ne delimo se pa utvar, ne, da bo zaradi tega kaj, da občani in občanke Krške kaj več imeli. Ne. Samo nek naziv mestna občina Krško, ampak v redu. Saj zdaj približno vemo, kje je središče Posavja. Glejte, sej, mi smo zdaj pred državno-zborskim volitvami in lokalnim volitvami, jaz sem že rekel, vsak dan bojo prihajale razne pobude posameznih poslancev, pač, da se pač promovirajo. Moramo pa, ko bo prišlo to glede Brežic na mizo, pa verjetno potem še Sevnica, ne, obljubim, da rade, če ne bo prišlo na to, ampak malo moramo zdaj videti, ali je tukaj za prestiž, ali je to zdaj za realno ceno.